Zaradi čedalje večjih podnebnih sprememb, ki povzročajo vedno toplejša in sušnata poletja, so požari kot posledica leteh najpogostejša nevarnost, ki ogroža kraške površine. Na Krasu so zaradi razgibanega reljefa in iglastih gozdov, ki predstavljajo še dodaten izziv, razvili projekt Karst Safe, znotraj katerega so bili predlagani preventivni ukrepi za zaščito in varnost Krasa. Zagotovo se rečemo, da so cilji tega projekta večja požarna varnost na tem čezmejnem območju. Predvsem pa mislim, da je glavni cilj tega nekako vzpostavitev nekega sistemskega načina ukrepov, ki bodo dolgoročno pač nudili neko večjo varnost pred požari na tem širšem območju. V lanskem letu je več kot 2000 hektarjev italijanskega in slovenskega dela planote Kras zajel močan požar, ki označuje največji in najbolj uničujoč požar v zgodovini samostojne Slovenije. Tragična naravna nesreča je sprožila temeljit pregled ključnih poudarkov projekta, kot so vzpostavitev preventivnih ukrepov, varstva pri požarih, izvajanje teh ukrepov z ozaveščanjem prebivalstva in izvajanje pilotnih vaj. Prvič dobil predstavitev tega projekta, se mi je takoj pojavila prilika v tem, kar se je večkrat izpostavilo na Krasu, to je varovanje naselij, vasi, stanovanjskih objektov pred požarjem. Občina Komen je bila ena izmed treh najbolj prizadetih občin, hujše posledice so utrpele predvsem nekatere obmejne italijanske občine. Ravno zaradi tega sodelujoči pri projektu poudarjajo pomen meddržavnega sodelovanja. Potrebno je upoštevati tudi čezmejni vidik, zato nas prav tako veseli, da so v projekt vključeni čezmejni partneri, gre za čezmejni projekt Slovenija Italija in prav to naj bi tudi prispevalo, da bi tudi na čezmejnem območju, kjer se pogosto pojavljajo požari, prišlo do hitrejšega ukrepanja in tudi tesnejšega sodelovanja. Karst Safe predstavlja kapitalizacijski projekt, katerega prednostna naloga je bolj zelena, nizkooglična Evropa, ki prehaja na gospodarsko ničelno stopnjo emisij ogljika. Specifični cilji in prednostne naloge so spodbujanje prilagajanja podnebnim spremembam in preprečevanja tveganja, nesreč ter odpornosti ob upoštevanju ekosistemskih pristopov. Za vzpostavitev preventivnih ukrepov varstva pri požaru na Krasu bodo organizirana strokovna medsektorska srečanja institucij, v sklopu katerih bodo pripravili podlago akcijskega načrta, ki bo temeljil na zaščiti prebivalstva in naselij. Prav tako bodo izvajali delavnice za ozaveščanje tako slovenskega kot italijanskega prebivalstva. Organizacija medsektorskih delavnic za pripravo podlag za namenom priprave podlag za izvedbo preventivnih ukrepov bodo za prebivalstvo izvedene medsektorske delavnice v Sloveniji in Italiji in čez mejo. Znotraj projekta so organizirana tudi usposabljanja kadra, nabava dodatne opreme, priprava dokumentacije za vzpostavitev vodnih rezervarjev in videonadzora na pilotnem območju. Prav tako pa dajejo poseben poudarek izobraževanju in komunikaciji. In v komunikacijo se bo vključilo izobraževalne ustanove na področju, kjer bo potekal projekt. Pri projektu Karst Safe sodelujejo številni partnerji, ki so dodali, da največjo težavo predstavlja ravno razrast hitro zanetljivih rastlin. Menijo pa, da bi se problem lahko rešilo na enostavnejši način in sicer s pašnjo drobnice.